Ker do 3. januarja letos ni bila uresničena odločba ustavnega sodišča glede sodniških plač, so sodniki najprej za 1 uro prekinili delo, nato pa je sledil 14-dnevni protest, v času katerega je bilo delo slovenskih sodišč okrnjeno. Sodnikom so se pridružili tudi tožilci, o vsem pa so obvestili evropske institucije. Pravosodna ministrica je sicer zagotovila, da bo ustavna odločba izvršena v najkrajšem možnem času, a prave volje na strani vlade za to očitno ni. V tako razgreto situacijo je padel začetek novega sodnega leta. Temeljna funkcija sodišč oziroma sodnikov je razsojanje o pravicah in obveznosti posameznikov ter ugotavljanje odgovornosti in izrekanje kazni za storjena kazniva dejanja. Sodstvo ima v sistemu delitve oblasti poseben položaj, ki se odraža zlasti v poudarjenem nadzoru nad izvršilnim delom oblasti. Sodna oblast z zavorami in ravnovesji ter z določanjem načina izvajanja slednje preko prava je pogoj za učinkovito delovanje države kot tudi ustavne demokracije. Sodstvo temelji na znanju, ostali veji oblasti pa na politični moči. Sodstvo je namreč garant, branik pravne države. Zahteva po uravnoteženosti vej oblasti med drugim predpostavlja primerljivo plačilo po statusu medsebojno primerljivih funkcionarjev različnih vej oblasti. Ta zahteva je izjemno pomembna, saj je materialna neodvisnost sodne veje oblasti, ki je bistvena tudi za siceršnje delovanje sodstva, izjemnega pomena, ker je ključni element vladavine prava. Neodvisnost sodstva je pravica državljanov, saj zagotavlja nepristranskost sodnih odločitev. Krepitev sodstva kot varuha pravic državljanov pred posegi države je zato nujnost. Za učinkovito izvajanje nalog pa morajo biti zagotovljeni tudi drugi objektivni pogoji, kot sta rešena prostorska problematika ter ustavni in zakonski okvir, ki podpira izvajanje sodne oblasti. Spremembe sodniške zakonodaje ostajajo še zmeraj neuresničene. In kaj so izzivi sodstva v 21. stoletju? Internationalization, constitutionalization, developments in society as a whole, and I would also like to direct your attention to some criteria which may be referred to as soft criteria. Pravo in predstavniki sodne veje oblasti imajo v družbi določeno vlogo in odgovornost. Če ne želimo, da je samo izraz nekega upajočega prizadevanja, ampak da dejansko ureja razmere v družbi, da se njegove odločitve spoštujejo. To velja tudi za odločbe ustavnega sodišča, ki na kar ustavno sodišče upozarja že vrsto let. Na aktualno dogajanje v sodstvu in neizpolnjevanje odločbe ustavnega sodišča se je navezal tudi predsednik odvetniške zbornice Slovenije. Samo tega si želimo odvetniki in odvetnice od nosilcev oblasti, da nikdar ne gledajo stran. To ni lahko. In zavedamo se, da naših pričakovanj, ki verjamem, da niso samo naša, ni lahko zadovoljiti. Vendar to je vaša dolžnost. To je dolžnost nosilcev oblasti, da se s težavnimi situacijami soočijo in se o njih odgovorno ter spoštljivo in enakopravno pogovorijo, na to pa tudi dogovorijo in rešijo. Vsi deležniki v pravosodju stojijo na isti strani, kar morajo dati vedeti drugima vejama oblasti na način, da težav ne bosta jemali tako zlahka, kot to počne aktualna vlada.